Tretji dan razstave pa je bil namenjen svetovnemu razstavljanju terjerjev. Naše kamere takrat v Mariboru ni bilo, nam je pa zato Dem iz Kaza povedal malo več o tem zelo zanimivem razstavnem dnevu. Demis, verjetno ste si na tem lepem sončku že ogledali malček razstave, a vam je všeč? Ja, zelo. Razstava poteka izredno lepo, vse je v najlepšem redu, ogromno obiskovalcev, leto sicer skoraj 300 več, kot je bilo lani. Vzdušje je prijetno, vidim, da so vsi nasmejani, tudi vreme nam je naklonjeno, ne? Tako da postavljene imamo nove šotore, ki so v bistvu letos prvič, kako tudi predstavljamo Kalibro, ki je naš generalni sponsor za Intero. Intera v bistvu dansko je letos prvič v Sloveniji razstava, svetovna razstava terjerjev, ki se menjava vsako leto je v drugi državi, tako da letos gostujemo, so nam dali to možnost in upam, da nam bo lepo uspelo vse skupaj, tako da vidim pa, da vse poteka tak, kak mora. No, če bova še malček več povedala o tem ponedeljkovem dogodku, kaj je to, kako to ja, da je prav v Sloveniji zdaj? Ja, dejansko kandidira se dve leti prej, v Intera je, sedež Intera je v Belgiji in na sestanku so se v bistvu dejansko odločili, da bi bilo primerno tudi, da Slovenija enkrat dobi to priložnost. Zdaj smo tu, upam, da nam bo uspelo in mislim, da bo tudi vreme, upam, da nam bo lepo naklonjeno. Ja. Kaj se bo pa vse dogajalo tam? Dejansko v teku same razstave imamo organizirano tudi zdravstvene teste, zato nam tudi pomaga EVG, ki je tudi naš drugi sponzor. Zraven zdravstvenih testov bomo imeli tudi predstavitev Yearbooka, to je almanah terjerjev, kjer se predstavljajo pasme. Terjerske pasem je 34, tako da to je posebnost, ena velika skupina, kjer so zbrani veliko število različnih tipov terjerjev. Kaj je posebno zraven? Imamo ogromno obiskovalcev iz tujine, več kot 60%, iz 24 držav bodo prišli tudi iz Velike Britanije, Skandinavije. Mislim, da kot samo prireditev bo izredno zanimiva, pa tudi vsem ostalim vljudno vabljenjo. Kakšne pse imate vi doma? Jaz vzrejam jardalske terjerje. To so v bistvu dejansko največji terjerji, zelo ponosni in zvesti spremljevalci. Ja. Koliko jih imate? Trenutno tri. Tri? Ja. Je to kar veliko dela, a ne? Z njimi. Ja, no, sicer, če to delate z ljubeznijo, potem je to vse ok. Drugač pa je ogromno dela, ogromno treninga oziroma ogromno tudi urejanja, ki v bistvu dejansko to je posebni tip dlake, katero se je potrebno trimati. Temu pravimo, da se z roko puli dlaka, odmrla dlaka, tako da potem dobijo tudi tisto svojo obliko in pa glavna značilnost tudi, da v bistvu dejansko jim dlaka ne odpada. Da so primerni tudi za stanovanje in za vse, pa predvsem pa za ljudi, ki rabijo oziroma so željni gibanja. Gospa Damjana, kaj vse ponujate tukaj na vaši stojnici? Predvsem predstavljamo hrano Kalibra, ki je novejša, mlajša blagovna znamka. Posebnost je v tem, da recepture temeljijo na najnovejših raziskavah prehrane psov. Posebnost je v tem, da nima ne soje, ne pšenice, ne koruze, ker se v zadnjem času pojavljajo dokaj pogosto alergije na te sestavine. Pokriva pa tri nivoje, se pravi hipoalergena, expert nutrition in pa tudi grain free. Z vsemi okusi, od piščanca, ribe, jagnetine, tudi race za najmanjše pse. Kaj pa imajo najraje psi, kaj opažate? Najbolj priljubljen je v bistvu losos. Prav zaradi nekih omega-3, omega-6 se pravi, ker podpira delovanje kože in dlake. Prav tako jagnetina in raca pri manjših psih.